pozdravljeni na današnjem dogodku. Vroče sol za Zoisovega nagrajenca in bodočega dekana dr. Tomaža Grašovnika. Posebno pozdravljam naše profesorje, ki svojim znanjem in predanostjo oblikujete našo kakovost izobraževanja. Lepo pozdravljam pa tudi vas, vse študente, ki ste si vzeli čas in se nam danes pridružili. En aplavz. Danes pa ne bi bili tukaj brez študentk prvega letnika magistrskega študija, študent socialne pedagogike. Hvala vsem, da ste si vzeli čas in pripravili današnji dogodek. Brez našega glavnega gosta, izrednega profesorja, dr. Tomaža Grašovnika. Preden pa ga povabim na oder, naj ga na kratko predstavim. Dr. Tomaž Grašovnik je izredni profesor in višji znanstveni sodelavec na Univerzi na Primorskem, na Pedagoški fakulteti in Fakulteti za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije. Njegovo trenutno zanimanje se osredotoča na etiko živali, okoljsko etiko ter filozofijo vzgoje in izobraževanja. Dr. Grašovnik se redno udeležuje tudi radijskih in televizijskih oddaj, pogosto pa piše tudi kolumne za časopis Večer. Bil je tudi predsednik Slovenskega filozofskega društva od leta 2020, pa je predsednik Državne predmetne komisije na splošni maturi za predmet filozofija. V mednarodnem kontekstu se je gost na mnogih univerzah, v ZDA, Namibiji, Finski, Avstriji in Norveški. Med drugim pa je napisal kar 8 knjig, mogoče ste za nekatere že slišali ali pa jih celo prebrali, kot so Hotena nevednost, Midva žine bova rešila sveta, etika živali in pa druge. Za svoje delo je prejel že mnogo nagrad, nazadnje pa je za svojo analizo zanikanja v okoljski etiki in etiki živali prejel Zoisovo priznanje za vrhunske dosežke na tem področju. No več pa bo o sebi povedal kar sam, saj na vroči stol vabim filozofa, izrednega profesorja, Zoisovega nagrajenca in našega bodočega dekana, dr. Tomaža Grašovnika. Veselo predajam spraševalkam Mariji in Tjani ter vam želim prijetno spremljanje. Hvala. Kateri je bil vaš samski poklic, ko ste bili še otrok? Možda kar tega bi malo prelažje. Moj samski poklic, ko sem bil otrok, je bil pilot. Ja, ker sem bil pilot in še danes imam to željo. Mogoče bom se vpisal v letalsko šolo, ko bom še malo privrčeval, tam bom rešil še stanovanski problem. Je pa tako, da zmeram sanjem o tem, tudi kadar vozim kolo, si predstavljam, da vozim F-16, da včasih, ko grem peš, tudi po navadi vozim letalo in pristanem, tako se nenehno s tem igram in to je moja velika želja, da bi ljubilo. No, potem pa ja, zakaj sem postal filozof, mogoče bom in to znam. Zakaj pa ste se odločili za filozofsko pot v življenju? Zakaj sem postal filozof? Ja, potem je bilo pa tako. Najprej sem skratka hotel biti pilot, potem v osnovni šoli, ko sva šla z mamo, tako je bilo tako. Ko si šla v vrtcu, si moral upravljati teste na osnovni šoli, če si sploh primeren za vstop v redno izobraževanje. In na osnovni šoli sem imeli akvarij z ribicami. In potem sem se navdušal delovanji in to navdušenje še kar trave, tudi imam še zdaj živali. Ampak potem je pa vrnjena težava. In sicer pri biologiji sem bil razočaran nad vsebino.
Jaz sem zmerno mislil, da me zanima biologija, ampak ta biologija je bila v nekih molekulah, atomih, ki res nisem znal, kaj s temi plastičnimi kroglicami predstavljati. ATP, mitohondrije, to ni bila zame biologija. Zame je ta biologija v bistvu bolj to, kaj bi danes rekli, kognitivna mitologija, pravzaprav vedenje živali, pa tudi evolucija, ekologija. In zato, ker je, bom rekel, žal takrat bil na biološkem izobraževanju v osnovni šoli govoril zgolj na nekih teh biokemičnih rečeh, sem izgubil interes. No? Potem me je začela zanimati, politika, sem potem študiral mednarodne odnose. Potem v fiziki sem bil kar dober v srednji šoli in sem neumno mislil, da že vse vem, zato nisem šel tega študirati. Potem sem jazil, da je v resnici filozofija takšna krovna vednosti, ki pravzaprav povezuje vse posamezne vede v eno. Ne, tisti, ki ste na mojih predavanjih, veste, da dosti predelamo tudi kakšne logaritme, malo matematike, psihologije, malo vsega in v resnici mi ni žal, da sem se odločil za filozofijo, ker tako kot je atletika kraljica športa, je filozofija kraljica znanosti in nekako povzema vse ostale vse. Kateri filozof vas najbolj navdihuje in zakaj? Ja, razočaranje, nimam priljubljenega filozofa. Je pa res, da me je na faksu potem navdihnil en filozof, ki ga vsi filozofi poznajo, to pa ni filozof, pa absolutno nima pojma, o kom govoriš, to je Ludwig Wittgenstein. Tudi ne molim študentom, kaj dosti z njim, čeprav je res tak fascinantna osebnost. Ludwig, predvsem njegova, ki se deli na zgodnjo in pozno filozofijo, predvsem njegova pozna filozofija me je res navdušna in sem bil spet pač naivno pripričan, da on vsebuje odgovore na vsa vprašanja, ki se mi lahko porodijo. Zato sem si prek Amazona naročil njegova zbrana dela, jih ne prebral, postavil na knjižno polico in zame so bili vsi problemi sveta rešeni. Če se mi kakršno pozno vprašanje zastavi, bom že našel odgovor temno in potem mirno hodil na smehode. No? Wittgenstein je bil v tej neki fantaziji moj res glavni filozof, ampak potem pa sem s časom na to idejo razgradil, tako da danes pa nimam favorit filozofa, ampak imam pač različne ljudi, tudi različne znanosti, no, ki me interesirajo. S katero znano žensko bi bili ujeti na samotnem otoku in zakaj? Ja, zdaj to je tako, ne? Ne, nisem toliko neumen, da bi povedal po resnici, če je ta kamera in vesnjela, ne? Ker bomo prvi lepo rekamo z mojo Natašo. Imate še kakšno drugo strast, poleg filozofije? Ja, no, lepenje mogoče pa, to sem že opisal, pa živali, pa tudi ena stvar, no, to je pa tudi res. Potem, ko sem se opisal na doktorat, sem rekel si tole. Ful pomembno je, da potujem. Ampak ne zdaj iz zgornjega v spodnji Dupleka, jaz sem iz zgornjega v Dupleka, zato se lahko odsedelam z Dupleka. Še da sem iz spodnjega, jaz sem iz zgornjega. No, ne sem iz zgornjega v spodnji Dupleka, ampak in ne samo po Evropi, seveda, ko si najši, ampak ne samo po Evropi. Po mojem je tudi bistveno, da že pri 20-ih letih, vsaj drugi polovici 20-ih let, greš iz kontinenta. Ker fizična distanca je dejansko, to je mogoče ne presenetljivo, ampak po drugi strani pa tudi logično. Je, ko greš proč, bolj drugačen svet. In je res fascinantno živeti na drugih kontinentih in obiskati druge kontinente, tako da ena od teh mojih, zdaj ne bom rekel ravno strast, ampak ta res neka želja je bila videti vse obljudene kontinente. No, zdaj mi imam kar še Južna Amerika, na drugih sem dobil vse in to vam vsem, ki vas zdaj ni, ki imate vse malo to, te zvedavosti v sebi, vas res bi povabil, da potujete onkraj Evrope, ker če greste po Evropi, je
veste, to je isto kot včasih Jugoslavija, to je vse isto, bolje manj. Vse so neke te, ali što je včasih imaš niš z ne vem, z gobicami, drugih spadnikom. Ampak vse bolj ali manj podobno. Ko pa greš res nekam drugače, pa zna pa biti zelo drugače, ne? Od pravil osnovnih do tudi, bom rekel, včasih varnostnih situacij, do geografije, ne, recimo fascinantno je to, da lažje biš na 1700 metrov, pa je toplo, pa naenkrat zaide sonce, misliš v poletje, ampak ne, sonce v šestih zaide in ne zahaja tako kot pri nas, ne, na večjih teh širinah, dve časa zahaja, tam pljup, gre za obzorjenje, naenkrat urkladno. Tako da spoznaš tako zanimive stvari, da o ljudeh ne bi bilo. No. Tako da potovanje, kar sem študij prodekan, sem mednarodno sodelovanje, ne, je še to, no, tudi moja naloga, da nas podbujam k tem izmenjavam. To se mi zdi res naložba za človekovo prihodnost. Kako pa potem uravnovesite vaše profesionalno življenje z prostim časom? Pa nimam ravno prostega časa, moram predstaviti, da čisto vem. Življenje je bolj manj vse podrejeno tem nekim projektom, nekim idejam. Redko ga je, no, da bi imel, da bi rekel, zdaj imam pa tak nek prosti čas. No, ali je ta prosti čas, da delam nekaj športnega, fizičnega, ali pač pišem neke knjige, ali sem res na kakvem potovanju, meditiram tudi vmesno, ampak vedno nimam nekako tega prostega časa. In odkar nimam prostega časa, tudi nisem več depresivan. No. Tako da arba je tako pravim. Kako pa v Ameriki vaše uspehe? To je pa dobro vprašanje. Zdaj si kri s točke, Matija se posmenjam, če tudi ne. Matija si kri s točke, citati. Ne, svoj uspeh merim v bistvu po eni strani, kar se tiče znanosti, in to glede na odzive, ki jih dobim, kot tudi kot je recimo takšen danes. Take stvari so mi neko merilo. Tudi recimo, če me povabi v gosta, to sploh ne gledam to, kar te znanstvene kriterije, ker to se izkaže, da je v bistvu bolj tako. No? Bolj pomemben se mi zdi ta odziv javnosti. To je eno merilo, drugo merilo mojega uspeha, pa ne vem, kaj bi še bilo. Zdaj, da bi rekel neko notranje zadovoljstvo, to tudi ne vem, ker imaš tudi budce, ki so notranje zelo zadovoljni, pa je to slabo. Tako da, ja, mislim, da predvsem to, no, koliko se to odraža v skupnosti ali pa včasih res to, če res pogruntam neko stvar, ampak spet je tako, a si res nekaj pogruntal, vidiš šele, če je potem odziv na strani drugih. No. Tako da vedno je v bistvu pravzaprav tudi to preko drugih nazaj. Katero super goč bi imeli in zakaj? A ja, ta super moč, ja. Super, super, to. Ne, super moč. Mislim, da bi bilo nekaj povezano s tem, da bi rad delal dobro za druge ljudi. No? To se mi zdi. Obstaja tam, ne vem, če poznate v Platonovi državi, mislim, da je v prvi ali drugi knjigi, je ta gige so prstan, to je prstan, ki ga zavrtiš in se ne videti. In potem naj delaš karkoli hočeš, ne, in posiljuješ, kradeš, kar hočeš, ne, in nišče ti nič ne more, ker si ne videm, ne. In zdaj to je fantazija marsikoga, da bi imel tako gide se v prsta. Ampak se mi zdi, da ima kamer tukaj eno dobro poanto, da to je v bistvu želja potem, da ne bi nosil odgovornosti v svetu. Meni se pa ne zdi, da je to, meni se zdi, da je bolj ta levinaslava ideja pravilna, levinas pravi dobro človeka, ni v tem, da se ima sam fajn. Dobro človeka v tem, da lahko on dela dobro. Torej, sploh ne, da se ti imaš fino, pa da dela za druge. Tako, če bi že imel neko super moč, bi najraje imel tako super moč, da bi lahko malo v druge. No, čeprav, to se izjava sliši, ampak mislim, da je dejansko največja vrednota v tem, da lahko pomagaš druge. No. In to videti je pa še, ne, toliko večja vrednota. Kaj pa je vaš največji cilj v življenju? Moj največji cilj v življenju je doseči odrešitev, mokšo oziroma nirvano. Tukaj, koliko življenj bo pa potrebno za to, to pa bomo videli. Kaj so vaše
gost pomeni to, da so prejeli Zoisovo priznanje za vrhunske dosežke na področju okoljske etike in etike živali. Ja, zdaj, če bi rekel, a ja, no, pa če ena nagrada bi lagal, kar bi zelo veliko pomeni, ne, v resnici spet neko priznanje. In pri teh priznanjih je zmerom tako, ena lepa stvar je pravzaprav pri njih. Pri teh priznanjih je tako, da nikoli nisi nagrajen samo ti kot posameznik, ampak lepša stvar je ta, da je isto nagrajena tvoja institucija. To je bilo prvič, da je, mislim, da sploh katerakoli pedagoška fakulteta dobila takšno priznanje in tudi filozofi ga redko dobimo. Ne, tam ga dobi nekdo za nek razvoj visokotlačnih kemijskih tehnologij ali pa ne vem, nekdo, ki je tam razvil neki stvar za ne vem, pospeševalnik ali nekaj takega. Ne. Redkeje ga pa dobi nekdo, ki se ukvarja s filozofijo, še redkeje nekdo, ki se ukvarja z etiko živali in okoljsko etiko. Tako da v resnici se mi zdi, da je to kar pomembna stvar in tudi moram reči takole, zdaj to, ne, ministrstvo za visoko šolstvo znanosti in inovacije želi iz tega narediti velik dogodek, se mi zdi, da prav je tako, da se proslavlja tudi znanost, je pa ena nerodna reč, ne, in sicer ta, da takrat, ko bo ta podelitev priznan še ni bila, bo, da bi moral biti prenos na drugem programu TV Slovenija neposreden, takrat bo rokometna tekma. In pol bo pač gledal rokomet, zato ker so neka pravila pogodbena. In zdaj je tako, ne, potem si misliš, ah, šment, ne, zdaj pa ne bom dobil tega pred nam. Ampak sploh, v resnici pa sploh ne gre za to, da bi to zdaj to ne vem kako masavno spremljeno, da bi bil neka zreza. V resnici ti veliko več pomeni to, da ljudje iz cele Slovenije, tako iz različnih znanstvenih združenj, se javijo in ti čestitajo. Tako da v bistvu je to bolj, bom rekel, kot neka elitna nagrada za znanstvenike, za pitare, če boste te no, je dobro pomeno, da to ti kventijo in boste tem pomeno. In to v resnici veliko pomeni, no, tako za institucijo, kot za samo filozofijo, pa tudi seveda za posameznika. Tako da mi kar precej, no, ta stvar pomeni. Kaj pa vas je navdihnilo, da ste se začeli udejstvovati na področju okoljske etike in etike živali? To, da se nišče drug še s tem ukvarjal v Sloveniji, tako, no, čist praktično smislo, drugače pa to, da, kar sem že rekel, da sem že od nekdaj imel rad, da je tudi problematično, ne, živel sem za živali. In se mi je zdelo to pomembno tematizirati, no, ker se mi zdi, da so živali tako izrinjene iz naših življenj, izkoriščane in vse to, in zdelo se mi je pomembno, da se začnemo ukvarjati z vprašanjem odnosa med človekom in živalmi in tudi povem, kaj na to temo. No, tako da to je bila v bistvu neka glavna motivacija. Že prej sem rekel, so me živali zanimali v osnovni šoli, potem sem bil razočaran na biologijo, potem sem se pa začel končno z etiko živali ukvarjati, ko sem se s tem ukvarjal, sem ugotovil, da je v bistvu to, kar sem pravzaprav mogoče že takrat res želel. No? Tako da nekaj že od otroštva pravzaprav je izvirala neka ta želja po ukvarjanju z živali. No? Kateri čevelj pa se najprej obvojete, levo ali desno? Ja, preden mi je zelo zastavljeno to vprašanje, se niso desne, da vidim, da leve. Kateri so bili vaši ključni trenutki oziroma izkušnje v karieri, ki so vas pripeljali do trenutne vloge? Najprej to, da sem sploh šel študirati filozofijo. Tukaj sem zelo hvaležen svoji pokojni mami, mama, hvala. Večni stavo. Brez nje nikoli ne bi šel študirati filozofije, ker enostavno ne bi imel podpore doma. Jaz prihajam iz delovskega okolja, moji starši so bili blue collar workers, pri nas nismo imeli nobene humanistične tradicije ni česar, tudi mislim, da nismo znali prav izgovoriti besede filozofija, ampak mislim, da sem jaz izgubil štajerskega naglasa, ko sem študiral, ampak mama je pa rekla, ne, Tomaž bo šel pa študirati to, kar si bo zbral. In to je bilo res, res sem lahko šel študirati to, kar sem si zbral. Res je, da sem bil dober v srednji šoli, da je imela neko zaupanje vame. Zdaj, moj zlati rata, da imam tudi zelo, zelo rad,
Anta, pozdravljen. Ampak moj doktor je hotel, da bi bil keramičar oziroma sladoledar. Vse je imel dobre razloge, da rečem. Njegov razlog je bil pač ta, da je videl, da keramičari so skozi zasedeni, ko pa je šel v mesto, je pa dobre sladoledar in tu skozi vrsta. Tako da mi je hotel dobro, ne? Da bi pač lepo šlo življeno. Ne, in na nek način čudeš, da sem prišel do filozofije in res sem hvaležen, da sem imel to priložnost. No, potem, ko sem pa šel študirati filozofijo, zdaj ne vem, če lahko to malo na delu razložim, ali ne, tem je nikaj. Zdaj, ko sem šel študirati filozofijo, naš študij ni bil takšen, kot je vaš študij. In jaz, ko sem študiral, sem si rekel, če bom kadarkoli učil, bom delal nasprotno od mojih profesorjev. V pedagogiki je vzor lahko tudi negativen. Rečeš, tak kot je ta, pa jaz ne bom. No, in pri nas je žal bilo zelo veliko takih profesorjev, ki so bili zelo slabi. Ali so bili zelo dolgočasni, ali si bil res sam številka. Prišel si v Ljubljano in tam je bilo konec predavanj, vse je šel po svoje. Eni so šli na joint, eni so šli na pier. Ti si pa ostal tam v bistvu sam, no, dokaj nisi našel nekaj družbe. Profesori se niso zanimali, to ni bilo tako po srednji šoli, da so te spodbujali. Ne, jaz sem hodil na mednarodno maturo. Tam smo bili kot mali bogovi, vse je bilo nam prilagojeno. Res so nas imeli radi, res close ties. Tesne vezi smo spletli s profesori na faksu, na oddelku za filozofijo, pozadje. Tam so nam pač rekli, da nekateri so se spraševali, zakaj smo sploh prišli tja k njim. Tako. In je bilo zelo slabo. Tam prvi dve leti je bilo zelo slabo in potem sem ugotovil, to ne bo šlo tako, jaz si moram najti nekaj zraven še tega faksa. In potem sem v bistvu naredil to, da sem začel, ko sem dobil seminarske predsveze pisati, ker bom to pisal sam za profesorja pa za okolico, sem rekel, nič, jaz bom v bistvu se dogovoril z uredniki, da bom pisal članke. In sem potem začel članke pisati in za nekatere sem dobil tudi honorar in to me v bistvu motiviralo. Tako da sem se povezal z nekaj filozofi, ki niso bili nujno povezani z oddelkom, ki so me motivirali pri moji poti. No, in to je res zelo pomembno. Tako za life, ne? Povežite se s tistimi ljudmi, ki vas bodo motivirali. Če to niso neposredno ljudje na faksu, ali pa čeprav pri nas ni ljudje, kar smo taki, no, pa niso v službi, najdite nekje okrog nekoga, ki vas bo tako v karieri spodbujal. Tako da to je to zelo pomembno. Tu lahko rečem, male Šimec in Boris Vezjak sta mi tudi dosti pomagali. No, sta mi stala v strani, sem objavljala te stvari, potem pa s četrti letnik pa tudi na faksu nekako dobil svoj footing, bom rekel, mi je potem šlo tam naprej. Potem naslednji menik je bil tak, ker sem dobil tako, jaz sem bil star 24 let, ker sem začel predavati na tej univerzi, ki je bil dvajen na tej univerzi. Skratka, kar mlad, v bistvu takoj po diplomi sem že začel delati na faksu. In potem je drugi moj mentor, Lena Čkov, me zelo spodbujal in je rekel, da se prijavim na Fulbrighta, da sem se prijavil na Fulbrighta, to je naslednji velik menik in to pomeni, da sem šel v Albuquerque, ki je bilo v Mehiko za 9 mesecev in sem tam v bistvu res zelo lepo živel, dvojno plačo sem imel, State Department mi je dal polno plačo, pa še tle sem imel plačo in to je za človeka pri 26 letih, ki je v Ameriki, pa takrat morate vedeti, da je bil dolar 1,5 evra, se pravi, Evropa je bila takrat v bistvu zelo draga za Američane, za Evropejce pa Amerika čip dobesedno, ne? In to so bili res zlati časi, takrat tudi ekonomski in sem tam zelo lepo živel, proste roke sem imel, da sem se ukvarjal s tem, kar me je zanimalo, knjižnice so tam čist drugačne kot le, tudi vzdušje tak na faksu je bilo čist drugačno, recimo kot pri nas tako zelo sodelovalno bi filozofi in to je bilo zelo pomembna točka. No, potem sem prišel na pedagoško fakulteto, to je bilo zame zelo pomembno tudi, da sem prišel sem, ker tukaj me je naša dekanja zelo podprla in mi uredila iz stvari zvezane na zaposlitev, tako kot prej nisem imel urejene in potem sem se lahko začel naprej razvijati, potem pa ja, številni sodelavci, sodelavci in tudi muy importante, tako možno importante, zdaj v bistvu kjer jezike, študenti so tudi zelo pomembni pri tem. Pomembno dolgo igrajo, zato ker so skozi nek dialog,
ti zmerom razmišljaš bolj navezavi na študenta. Ne? Če so študenti zainteresirani, motivirani, dobri si potem posledično tudi ti boljši. Ne? Ne more biti dobrega predavanja brez dobrih študentov. To enostavno ne gre. Tako da študenti so tudi tukaj vključeni. Kaj je bilo prej? Kokoš ali jajca? Ja, zadnjič sem ugotovil tole, pazite, da je placenta, ne, posteljica v človeškem telesu, v bistvu jajce. To je ista, ne, sam pač, ko ptice, ko ne, reptili izležejo placenta in se potem nekaj zahvi naša bil, mislim, mi pa pač ne, v sebi. No, tako mislim, da najprej so bile organizme, ki so potem v neki točki se začeli razmnoževati na ta način, da so videli jajčica. No? Tako ampak mislim, da je to vprašanje. Tako ne, tecno, ne. Ampak po drugi strani mislim, da bi Nataša Orbanič bolje odgovorila na to vprašanje, kot jaz. Kaj si pa še želite doseči na področju okoljske etike in etike živali? Zdaj bom rekel, da mogoče niti ne več, kaj to dosti. Sej mi se mi zdi, da sem že kar nekaj dosegel. Moram še napisati eno knjigo, no, za katero sem že dobil honorar, pa še nisem napisal. Moram napisati za dva novega leta, tako da za to dobim prostega časa, ker pač tudi prej, da sem prišel sem, prišel sem domov službe, si hitro nekaj napisal, zdaj je šel pisati, zdaj sem že ne. Tako to moram še narediti, no, in potem, ko bom to naredil, pa upam, tudi to upam, no, da bo vseko prej nekaj študentov, jedne zdaj na doktorskem študiju in tako ne pri nas drugod, pa upam, da se bo tudi pri nas kdo našel vsake koliko se najde dokaj naredi nekaj z področja okoljske etike, etike živali in da bodo v bistvu to bolje kot tem počasi prevzeli druge kolegice in kolegi in ga razvijali naprej. Ker ena stvar, recimo, imate različni tip folka v akademiji. En folk ima ta, da ima svojo šolo. In imajo te svoje sledilce in morajo ti njihovi sledilci delati to, kar so oni pa ne vem za podkoli. Jaz pa tega res absolutno stop nimam. Meni ni zato, da bi ljudje morali. Sem zelo vesel, če tam kdo kakšno mojo idejo, ki včasih mi je prav malo nerodno, včasih mi je tudi nerodno znam, da je to pobral. Ampak tako se mi zdi fino, no, če stvari zaživijo same naprej. To imam najraje. No? Isto kot če imaš otroka, verjetno ne želiš, da je to tvoje penzije v vrtcu, ampak da odraste v svojo družino in gre naprej. Isto si isto želim za ta raziskovalna polja, da pravzaprav se osamosvojijo in grejo v svoje naprej in da jaz se lahko tem posvetim tudi drugim stvarem. Kaj pa menite, da bi vsak posameznik moral vedeti o okoljski etiki in etiki živali? To česar moče. Ne, namreč ena izmed mojih glavnih tes je ta, da ne želimo vedeti, ne, odkud prihaja recimo meso, ne, to potem tako nazvodno potem pač, ko ješ meso, ne rad misliš na to, da je tam nek fant v klavnici enemu prašičku, ki se je bolil za življenje, za vso silo zložen, prebodil, vrat spustil, ne. Skratka, v resnici, ne, moja osnovna teza je ta, da ni problem v tem, da ne vemo nekih stvari, ampak o tem, da jih načrtno ne želimo vedeti, kot ena nevednost. In isto je z okoljsko etiko, vsi vemo, kaj pomenijo stvari, ki jih počnemo, ne? Vključno s tem potovanjem na oddaljene kontinente. Ne? Tako da, tukaj bolj vidim, je problem v konfliktu vrednot in enim vrednotom se kar močemo odpovedati. Ne? A veste, tudi pravim, je težava v tem, ja, seveda čisto okolje, ja, pa po drugi strani ful navijamo za svetovnega prvaka v motokrosu, ampak to dvoje ne gre skupaj. Ne? Ker pač motokros ni, mislim, ni ljubezen do narave, ne, prej vse kaj drugega, ne. In zdaj, po eni strani imamo športnike, ne, tudi smučanje, ne, smučanje ima ful velik odtis na okolje. Moraš iti tja v planine, potem so tam te vlečnice, potem to so mali ekosistemi, pa tja pride tok folka, da se vse zabaše. To je res problematično, ne? Ampak kaj bi zdaj rekel, ne? Da ti, ko jih častimo kot narodne heroje, da so to v bistvu zlikovci. Ne? Tako da problem je v tem, ne? Da je tu eno zelo senzitivno polje, vrednote so si v konfliktu in ne gre za to, da ne bi vedeli, kaj je problem, ker se tega ne želimo zavedati. Zdaj naša naloga pa je, da te vozne, ne, počasi razpletamo, ne? In poskušamo obrati drugačne alternativne načine. Ne? Tako da upamo
pogledati resnice v oči. Katera žival pa bi bili, če bi lahko za en dan postali žival? Ja, zdaj tukaj je več opcij, ena je Snežko, moja čivava, ko mislim, da je kot zbud v lajno, ampak po drugi strani pa se mi zdi, da bi hotel biti orel, ne, zato kad letiš, to se mi zdi super, ne, da razpneš krila in, in tudi recimo tole je zanimivo, ne, ptice imajo čist drugačno, pač pa joj, ptice imajo čist drugačni pogled na svet kot ljudi, ne, ker ga morajo tridimenzionalno gledati. Zaradi tega se veliko krat papagaji, ki grejo iz kletke, zgubijo, ne pobegnejo. Ampak oni, ko grejo proč, ko zletijo gor, niso vajeni. Ne? Zdaj videti vas iz ptiče perspektive, ker so pač ptice, ampak so čisto so kletki. Ne? In potem se zgubijo. Zdaj te živali, ki ga živijo zunaj, imajo pa ful brihtan sistem, pomislite, v 3D prostoru se moraš orientirati. Da vam dam en zanimiv primer. Pred dvemi leti je bilo, sem se nekaj pogovarjal tukaj, ko je, ko je krožišče, ko je ta mala vrtuljica nasproti srednje šole. In je bil galeb na tleh. In potem, ha, se pa se govoril, ne, res, fascinantno, no, res me je prevzel. Ta galeb, vse kar je hotel narediti, je to, da se premakne 3 metre više, pa 4 metre više na vrh tega svetlobnega droga. Ampak kaj je naredil? Ker je velika ptica, ne more zdaj kar kot helikopter se navično dvigati, ne, mora preračunati, kaj je naredil. Zamahnil počasi s krili, dobilo višino, naredil en krok na rondoju, se zapeljal dvoj na parkirišče, še en krok, naredil osmico in potem pristal gor na, na kandelabru. Ne. In se bil na res, wow, ne, stari, če bom se jaz zadnji skaj tak pametni razpomnil, da se ravno tudi danes se izvede, ne, da bi vsaka čas meni. In ptice so, da se ne imajo res drugačen pogled na življenje, zato ker se ljubijo v 3D prostoru, a tudi recimo delfine in pač morski organizmi in če bi lahko tudi žival, bi bilo na ptica, no, da bi imel leta. Kako to, da ste se odločili postati dekan? Ja, to je pa tako, no, v bistvu se nisem kaj dosti odločal, pa tudi malo sem tudi se. Pač v resnici je tako, da je nekaj kolegic predlagalo to idejo in potem sem o njej tako razmišljal, da se mi ni zdela najbolj pametna, da bi jaz bil dekan, ampak potem sem še malo o tem razmišljal in so še nekaj kaj rekli, ko sem se na koncu odločil, da sem nekaj dobro. Na poskusu še služi v drugem nekaj časa. Ali daste najprej kosmiče ali mleko? Ja, mislim, ne jem, sploh ne kosmiče, ne mleka. Takrat, ko pa sem, sem pa dal najprej kosmiče, ja. Isto kot čokolino. Ne? Najprej daš čokolino, potem pa mleko, po mojem. Pa pa če je prevedko, pa dodaješ. Ne? Kako pa se namerava, da se učiti za izidi, povezanimi z vodenjem fakulteta? Ja, to pa, če bi mi znali zgodoriti, bi vam dal kar nekaj denarja po mojem. Ja, to ni enostavno, seveda, da vodstvene funkcije niso enostavne, dokler nisi, na njih nisi bil, si tudi moraš še pridobiti izkušnje za nje. Zdaj nekaj stvari, nekaj par izkušenj imam, ampak ta je res kar velika stvar, pa bom priznal, da imam malo treme, kako bo to šlo. Je pa tako, da jaz sem zmerom poskušal delovati na ta način, da se posvetujem z kolegicami in kolegi, tudi da prisluhnem malo drugim, ki so pametnejši in bolj izkušeni od mene. In skratka, z temi izzivi nikoli niti ne bi postal oziroma se odločil biti dan, če ne bi imel neke skupine ljudi, za katero mislim, da dela kar zelo vredno. No? To moram reči, da ko sem prišel na pedagoško fakulteto, jaz sem bil že na zelo veliko različnih fakultetah, tako res. Tukaj sem bil na fakulteti za humanistične študije, fakulteti za vedo zdravje, fakulteta za matematiko na osnovi in informacijsko tehnologijo, na turistiki sem bil, potem sem v Mariboru nekaj učil na filozofski fakulteti, pa na filozofski fakulteti v Ljubljani, na oddelku za filozofijo,
pa na Alni Mater sem nekaj imel, pa na Podiplomski šoli inštituta Jože Stefan sem nekaj imel in moram reči, da pri nas so res vredo odnosi. Ljudje, ki delajo v pedagoški stroki, so tudi po naravi malenkost manj egotripski in bolj skromni kot tisti, ki delajo v drugih znanosti. Glede na to, da je taka ekipa, se mi je zdelo, da imam neko dobro podporo. Vsi so tudi izrazili potem podporo, da bodo pomagali, tako da ne, se mi je zdelo, da z njihovo spomno pomočjo bomo nekako zvozili. Če bi morali izbrati, da imate rep ali pa celo življenje hodite vzvratno, kaj bi izbrali? Ma že kaj se včasih želim rep. Na mesto šala, leški zvezje, ki si sem zadnje življenje, to je malo brejna. Pa še kaj odzgleda. Če bi lahko spremenili eno stvar glede šolskega sistema, kaj bi spremenili? Če bi lahko večje plače, potem večjo avtoriteto šolskega sistema, ne tisto avtoriteto, ne, ker to je ena takšna tudi zgodba. Jaz sem imel vse učitelje vedno, tako kot sem nazaj pomislil isto rad, čeprav nisem rad hodil v šolo, ampak bil je pa en, ki ga pa nisem imel rad in do mislim, da ne želi več, ampak tudi do konca, da nisem imel rad tega človeka. Zaradi tega, ker je bila takšna zgodba, no? Da smo v petem razredu pomenili matematiko, pa v četrtem, pa v šestem, da sem imel ta človek in potem nam je dal različne naloge za reševati. Ne, nekaj sem bil kao boljši, da je ful komplicirane, trojne, četverne, oklepanje in tako, in potem sem dobil tri. Okay. Po pa eni, ena punca pa ni znala narisati, ni znala na tablo narisati 9 polovic, ne? Ni znala narisati, da so to 4,1 polovica, ne? Pa je to 4. In ne, se to ni zdelo vredno in sem pač to povedal mami, moja mama pa je to najurno povedala na dogovorilnih urah. Na govorilnih urah so to najurno povedali temu človeku, ta človek je bil bivši partijec, komunist in pomočnik ravnatelja in potem enkrat po koncu ure matematike, ko so šli vsi, je rekel, ti pa čekaj. In so šli vsi ven in potem je prv z roko prijel za vrat in me stisnil, da skoraj nisem več mogel dihati. Me malo vino na tla in me tako rekel, da se ti zdi, da se to dogaja kakšna svinjarija? Jaz sem bil sam tak in nisem vedel, kaj sem rekel, ne, ne, dobro, dobro, ni to novena svinjarija, ne, dobro. In taka autoriteta se mi zdi, da nima novenega mesta v šoli, no. Zdaj, v redu je, no, če bi se to, da se to ne bi zgodilo, no. Da se to je zgodilo, se mi zdi nedopustno, pa ne zato, ker sem jaz bil v tem primeru žrtan, ampak ker so bili tudi številni drugi, kao oni recimo, kadar je bilo spraševanje, predstavljajte si, to so 10-11 let stari otroci, on je govoril, križev pot, na mano, kdo bo zve šel na križev pot, če je bo trpel kot Kristus na križu pred tabla, ne. Mislim, takšna avtoriteta, utemeljena na neki brutalni, surovi moči, ne naredi nič. Zato sem tudi imel matematiko 4, takrat. Koliko smo dobili drugo profesorico, sem imel takoj 5, pa veliko priznanje dobil in tako, ne. Tako da, kar bi jaz naredil, je povrniti avtoriteto, ampak ne to avtoriteto utemeljeno na neki prisili, pač pa podeljeno avtoriteto utemeljeno na kompetentnosti, ne. Na tem, da pač učitelji in vzgojitelji so tisti, ki res znajo, bomo rekli, delati z otroki, jih znajo motivirati, jim znajo pomagati, da spoznavajo svet, da razmišljajo, da se izoblikujejo v avtonomne državljane in tako naprej. In kar bi še spremenil, to pa mislim, da je tudi nujno, je to, da bi umaknil poudarek iz faktografskega znanja in ga prestavil na razmišljanje, da bi ljudje čim več poskušali sami razmišljati. Jaz ne vem, se to, da ste sami, tudi mi lahko poveste, pa ne vem, komu drugemu, pa ta pove meni, ne bom tako reagiral, pa tako pisal.
obljubim pa tudi noto vidiš pri njem študentske ankete in to se res trudim početi pri mojih predmetih. Ja, mislim, da imajo moji predmeti relativno malo snovi, ki se je moraš naučiti, je pa res, da skušam res maksimalno gnaviti ljudem, da razmišljajo ne, pri teh predmetih, ker se mi zdi, da je to point izobraževanja, ne, da, ljudi, da so ljudje razmišljajoči, da tudi trpijo malo, ne, ker pač učenje ni sam prijetno, ne, je tudi ne, pač moš malo trpeti, ne, mrd, ko mrdeš mozak, ne, se truditi, ne padajo vse stvari kar tako dol, ne, tudi to, no, to se mi zdi, da je ključna naloga učitelja, ne, da tudi ustrajamo v tem, da učenec mora delati in mora razmišljati, ne, ker učencu dosti krat pač enostavno ni, ne, to je zato, ne, narava deluje, Lenova je evolucijska, ne, danes, ne, ker zakaj bi, ne, varčevanje za energijo, ne, zakaj bi trato energije, če ni treba, ampak ne, zato te mora učitelj spodbujati premišljenja, tako te stvari bi poskušal na šolskem sistemu spremeniti, no, ali pa se vidite recimo temu, da se vidijo nek cilj, za katerega si je vredno izgledila. Katera sprememba bi si pa želeli videti na naših fakulteti? Ja, zdaj na naših fakulteti mislim, da je takole. No, prva sprememba, ki jo res rabimo, je prostorska, se mi zdi, tudi glede urnika posledično lahko naredimo kakšne izboljšave. Tu je težava preprosto v tem, ker imamo prostore, kakršne imamo. Že to vodstvo zdaj se že res leta, že odkar sem jaz prišel, se trudi pridobivati nove prostore. Nekaj smo jih pridobili, kar nekaj v bistvu. Je pa res, da smo tudi rasli za študijskimi programi in potem vedno zmanjka prostora. Tako to se mi zdi, je ena stvar. Ki jo velja, ki jo bo treba pač nujno rešiti. To je prva stvar. Zdaj, kar se tiče profesorskega kadra, mislim, da smo kar dobri, če ne zelo dobri. To je moj občutek, no so, ki je mogoče še kakšne stvari, ki se lahko izboljšajo, to je nedvomno. Tudi že profesionalno strokovno izobraževanje profesorja. Tako tu mislim, da koliko poznam ljudi, so res vsi del srca pri svojem delu, tako da tu se mi ne zdi, da bi zdaj bilo treba izumljati neko toplo vodo in ne vem kakšne stvari spreminjati. Druga stvar je res takore, ne? Ko si ti študent, se ti zdi, koliko imaš ti izgledene in potem vsi ostali, ki so zaposleni na faksu, so na drugi strani in so frajeri ali pa pač nekaj, ne? Ker si ti malo odvisan od tega. Ampak potem, ko pa prideš na drugo stran, pa ugotoviš, da na drugi strani ni samo ena druga strana, ampak da je ful dosti še drugih strani, ne. Potem si najprej asistent, pa se ti zdi, a oni, ki so docenti, pa izredni profesori, pa redni profesori, potem si ta, pa se ti zdi, kar pa oni, ki so vodstvo, in potem so še strokovne službe in referati, na koncu vidiš, da je univerza, ali pa fakulteta, no, en tak univerzum v male. In tu so seveda tudi potem strokovni delavci in delavke, ne, pa potem tudi splošne službe, tako da tukaj pa, ker se situacije spreminjajo, razvijajo se tudi položaje, na katerem je fakulteta, ker se pač razvija okolje, tako da tu se mi zdi pa so še kakšne stvari, ki jih bomo morali narediti oziroma nadaljevati to delo, ki je pač cel čas v procesu, ampak to je nekaj, kar študenti neposredno ne vidijo. Ne, veste, vi ne vidite, kdo skrbi za to, da teče raziskovalni projekti. Ampak to neposredno lahko vpliva na študijski proces, zaradi tega, ker ti projekti omogočajo to, da se profesori usposabljajo, da grejo v tujino in da tam dobijo nove izkušnje, da preberejo gostujoče profesore, da so potem sami boljši predavatelji. Ne? Ampak vi s tem nimate stika, zaradi tega, ker zakaj bi ga tudi imeli. Vaša naloga je pač ta, da boste se naučili čim več stvari, dobili neko izkušnjo, potem na koncu certifikat, da ste opravljali študijski program. Ne? Ampak ne, vodstvo pa mora za vse to skrbeti, ker to je res tak zelo prepleten ekosistem fakulteta. Ne? Tako da tu se mi zdi so še kakšne stvari, ki jih bo definitivno potrebno narediti, potem pa kaj še takega. Ja, še marsikaj, zdi se mi tudi, no, dobro, to zdaj ni neposredno na fakulteti, ampak tudi vprašanje ogleda pedagoških poklicov. Tukaj mislim, da je tudi, bom rekel, čisto to, da je ena krivica narejena pedagogom,
ker imajo na univerzi vedno znanstveno raziskovanje, ima nekako prednost pred pedagoškim delom in to se mi ne zdi v redu, ker univerza je danes pravzaprav oboje. Je raziskovalna institucija, veliki del je pa tudi pedagoška. To dvoje bi moralo biti uravnoteženo, še posebej za tiste profesore, ki imajo zelo veliko število študentov, tako kot malo mi na pedagoški, ker smo res zelo obremenjeni z, z predavanjem. Ampak zdaj se mi zdi, da je že malo dolgočasno. Sorry, malo bolj vprašanje, to so pač takšne stvari. Niso predstavne, so zapletene, kar veliko je tema. Kaj menite o tem, da že septembra v nekaterih trgovinah ponujajo božične okraske? Ma, jaz s tem nimam problemov, no, zaradi mene, veš, kar je ta noč, vse skupaj, s tem se ne vem, nisem nek puritanec, da bi govoril, kako se morajo ljudje oblačiti, ali pa nisem najbolj naklonjen takšnim idejam, prepovedi, prodaje, ne prodaje, prižgi lučke, ne. Se spomnim, ko sem prišel v Albuquerque in potem, ko sem prišel 15. januarja 2009, je bilo to, ko je bil en dan pri tem, ko je vanja pa mogoče tri dni. Preden je Obama prisedil kot predsednik ZDA in tam hodim na okrog in vidim lučke pri eni hiši, a ti še niso vzeli gor, ne, novoletnih lučk. Pa pri drugih hiši tudi te lučke, eni so meni sam delo, tudi so meni ti pisane, ne, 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 lučkice. Pa je bil februar, pa so lučke še kar bile, pa je bil marec, pa so tudi še bile lučke, pa še tudi julija so bile. Pa pač novi, novi mehi, ki pač malo skozi te lučke, ne, isto kot ljudi, ne. Pač kruke, pač skozi so te lučke prižgane in senta, on je dal celi sam senta, no, in to mene sploh ne moti, no, če si. Je pa res za eno problem zaradi energije, rečemo, no, to pa mogoče bi te, ne, te lučke tam, imaš okupe, ne, je tudi problem. Ampak drugače ne, naj bodo, ne. Naj, če ljudje kupujejo, to ne najbolj tako. No, pa še zadnje vprašanje. Kaj je vaš življenjski moto? Moj življenjski moto? Zdaj, življenjski moto, ja. Moj življenjski moto je tale. No, en, ki sem si ga vzel za dekanovanje, je tale. Beatus vir vino abit in consilio in pior. To je glagor možu, ki ne hodi, oziroma ki ne jemlje sveta od krivičnežev. Na sveta od krivičnežev. Tale, drugače tak življenjski se mi prezdi tale. Ne? Vsi boste prepoznali. Iz 23. psalma je, in sicer je Dominus regi et nihil deret. Ne, Gospod vlada in nič ne manjka. Ne. Gospod je moj pastir in nič ne manjka. Ful lep psalm, preverite, tak fulski je, ono, ne, temu tipu je ful, neka ideja ga vodi, ne, če ti zatava, ga on z palico spravi nazaj na pokrat različnosti, obidno mu pogrne mizo pred njegovimi sovražniki in pač na koncu živi do konca svojih dni blažen in srečen v Gospodovi hiši. Dominus regi et nihil deret. Hvala. In Tjani in seveda doktorju Prešovniku za odgovore na vsa vprašanja. Mi pa nadaljujemo malo bolj sproščeno, da ohranimo naš vroči stolček. Za vas, cenjena publika, smo pripravili ekskluzivni kviz o enem in edinem doktorju Tomažu Prešovniku. Za najboljše tri pa imamo pripravljene tudi vroče nagrade. Aplikacijo Kahoot,
ali pa v Google upišete Kahoot in upišete PIN. Ali pa skenirate QR kodo.
Preostale pa več sreče v prihodnosti. Tako, spoštovana publika, prišli smo do konca današnjega dogodka. Hvala, da ste ostali z nami, upam, da ste uživali in izvedeli morda tudi kaj novega. Velika zahvala pa gre našemu gostu in velik aplavz prosim za doktorja izrednega profesora, doktorja magistrskega študija socialne pedagogike. Z vami smo bile Ajda Janeš, en aplavz, Roberto Kizani, Kaja Lorenz, naši spraševalki Maja Nurek in Jana Tuleče, te ja, Miša Vartovar. Da bi šolika, pa imamo še eno malenkost.